spet smo se zbrali in tokrat že na 131. Zoomu. Danes bo precej zanimivih tem, veliko stvari vemo, veliko stvari bo novih, ampak če gremo lepo po vrsti, se pravi najprej s krasnim pozdravom, sončnim pozdravom. Sonca nam niso še čisto prekrili, če ravno imajo ta namen, a ne? Jaz bom zdaj le priključil prenos zaslona, tako da boste videli, o čem bom govoril. Tako da, evo, tole samo da pripravim. Takole, upam, da vidite zdaj 131. beli Zoom, a ne, na začetku smo se videli takole zdaj v živo, zdaj bom pa šel tlele skozi. Bomo najprej potrdili, tako kot ponavadi, zapisnik, in sicer to je naš zapisnik. Hvala naši Teji, zapisnikarci, ki tako kvalitetno naredi in res, draga Teja, če si z nami, iskrena hvala, se ti zahvaljujemo, upam, da ste ga prebrali. Tako da bi najprej vse prisotne na Zoomu in tukaj v pisarni vprašal, ali se z zapisnikom takšen, kot je, s poročilom strinjate. Ima morda kdo kakšno pripombo na to? V redu, pripombe ni. Torej, menim, da je zapisnik enoglasno sprejet, in sicer iz 130. sestanka seje Društva za srečno življenje Belis, ki smo ga imeli 26. avgusta 2023. Tako, najlepša hvala. Kar se zapisnika tiče, naslednja točka, v tem tednu smo, prejšnjem tednu, pravzaprav v tem tednu, ja, na začetku tedna, smo naredili izjavo staršem, skupaj še z eno drugo skupino, kjer so me prosili, da bi obvestilo, ki so ga že določeni starši sestavili nekako skupaj v eno ogrodje, da bi to malo pregledal. In seveda je nastalo to, kar je nastalo. Moment, tole je obvestilo ravnatelju, a ne? In to obvestilo ravnatelju smo naredili tako, da je tukaj gor QR koda, ko se to kodo poskenira, se vam odpre v bistvu datoteka. Torej, če bi jo zdaj na zaslonu vi z mobitelom, če ste na računalniku in imate mobitel prost, če to poskenirate, se vam bo takoj tale PDF file odprl in si ga lahko prenesete v mobilni aparat in ga delite z ljudmi, starši, s komarkoli, ki bi želel s tem obvestilom ravnatelju preko otroka, ali pa če sami odnesete v šolo, vstaviti tole v mapo. Tega formularja zdaj ne bom bral, gre pa za spolno vzgojo, tako da obvestilo ravnatelju o spolni vzgoji, in sicer tukaj se napiše polno ime zavoda in naslov zavoda, ne? Tukaj se napiše ime in priimek rojenca s tiskanimi črkami in v tretji črtici podpis in ime roditeljev, staršev, skrbnika s tiskanimi črkami, zato da je to jasno napisano, da se seveda to evidentno lahko prebere, da ne pride do kakšne pomote. Tukaj naprej, s čem starši ne soglašajo, v glavnem s vsemi temi transspolnimi identitetami, kakršnakoli obravnava transspolnosti, spreminjanja spola, nagovarjanje k operaciji ali drugim spremembam spola, izražanje namišljenih lažnih spolov, uporabe spolnih hormonov in vse to, kar otrokom zdaj počnejo v vrtcih, šolah in tako naprej. Verjemite mi, videl sem videe, ki nisem mogel verjeti, ki jih reklamira WHO, Svetovna zdravstvena organizacija. In ko sem poslušal, nisem mogel verjeti. Tukaj potem se na koncu napiše še datum, podpis roditeljev, starš, zakoniti skrbnik, in s tem formularjem, veste, ob sobotah imamo mi zdaj ta naša srečanja, smo tudi v soboto s čudovitimi predlogi naših članov tale formular tudi sestavili. No, toliko to. Torej, tukaj imate tudi link in si ga lahko prevzamete, a ne, takole, tukaj je, če boste pogledali mail, si lahko to prevzamete. In pa seveda, zdaj se dobivamo tudi ob torkih, torej ob sobotah imamo vroče tematike, ki so pripravljene za društvo. Ob torkih pa imamo tako imenovano pogovorni večer, in sicer zdaj imamo 5. septembra v torek, ta teden, oziroma naslednji teden, z
neko osnovno usmeritvijo vibracije druženja imamo, zdaj v torek, ki pride ura za dušo, tako da vse, kar vas teži, kar bi želeli povedati, okoli tega pripravite kakšno temo, tematiko, se dobimo v torek ob 19:30, tukaj imamo točno še uro označeno in se bomo pogovarjali, imamo 1 uro na voljo, če treba tudi podaljšamo, ni noben problem, tako da dobrodošli. Torej, beli storkovi večeri po novem, za vse tiste, ki ste to prejšnji teden spregledali, zdaj dobivamo tudi ob torkih, ja. Naprej, tukaj pri diplomatski noti izstopa iz United Nations in WHO, ostaja zadeva nespremenjena, s 1.9. sem jaz pregledal stanje in na dostavni pošti še vedno čaka za Združene narode, za WHO je pa to, hvala Bogu, vročeno in čakamo še, da se povratnica vrne. Ko se povratnica vrne, jo bom poskeniral in jo boste imeli vsi v roki, tole pa pač še čakamo, ne. Malo dolgo se tole že 1 mesec čaka, pošta, ne vem, jo imajo toliko da toliko pošte dobijo, ali si pa ne upajo prevzeti, nekaj je. V redu. Lahko nekaj reče kot poštar, ki sem bil. Ja, prosim, ja. Ker še včasih se te povratnice zgubijo, ne? Lahko se gre s številko priporočenega pisma na pošto in se vpraša, če je bila povratnica izgubljena. Če je bila povratnica izgubljena, oni vedo, ne, in lahko vprašajo kopijo. In točno veste, kdaj so podpisali. Ker se da zgoditi, da se povratnice včasih zgubijo. Ker povratnica, ko pride nazaj, ima sled, samo notranjo, sled ima samo pošta, nimamo pa in mi. Aha, super. No, mi smo dobili obvestilo, ker imamo to sledilno številko in sledilna številka pove, da je na sprejemni pošti in čaka na prevzem. To. Bom pa jaz šel s to številko seveda na pošto in bom dal po izvednico. Super, hvala za to spodbudo, krasno, čudovito. Dobro, to je, kar se tega stanja tiče zdajle. Okay, potem imamo pa naprej. Po tem pregledu bom jaz povedal nekaj o hereziji, čarovništvu in kapitalizmu, razkrivanje temne strani Evrope, torej stanje, ki se zdaj dogaja, je enako temnemu srednjemu veku in zažiganju čarovnic. Popolnoma enako, tudi odpustke po novem. V Sloveniji smo dobili tudi cerkev, kjer se tudi odpustki delajo, tako da to so neverjetne stvari. Evo tukaj papež, saj vam kar pokažem, Papež Frančišek podaril posebno čast Štajerski cerkvi, verniki bodo v dar prejeli popolni odpustek in tako vsi krščani lahko prejmejo odpustek od 8. septembra naprej in je zastonj kot cepivo, tako da ni treba nič plačati za odpustek, morate biti samo krščani, In potem lahko še pozvonite tudi na zvon žalja. Ja, me se vračamo v srednji vek, kjer spet imajo cerkev odpustke. Tako, moje sožalje, kar se tega tiče, da se grejo v tak biznis, ampak dobro, to je stvar cerkve, stvar papeža in če je tako presodil, naj imajo svoje stvari. Po kratki pauzi bomo imeli pa danes en zanimiv zakon, ki sem ga tekom tedna našel v ameriškem arhivu iz leta 2001, eksotični sistemi orožja. Bomo pogledali, kaj ta zakon govori, in sicer gre pa za ohraniti sodelovalno in miroljubno uporabo vesolja v korist vseh ljudi. Povem na začetku samo to, da uporaba orožij v vesolju nad 60 milj, kar pomeni cirka 100 kilometrov v stratosferi. Nad tem območjem je prepovedana uporaba vsega tega orožja, o katerem se bomo danes pogovarjali v tem drugem delu, ni pa nič rečeno na Zemlji, torej tu se pa lahko testira, lahko se uporablja, prepovedano je pa samo tam zgoraj, kjer ni nič. Tu spodaj, ko nekaj je, pa se lahko uporablja. To bo zanimiva tema.
No, potem si bomo potem pogledali še državna kraja nepremičnin in zemlje skozi agendo 2030. To je to, kar se zdaj asimetrično dogaja. Kakor vidite, nekje so laserski napadi, nekje so potresi, nekje so povodni, potem požari, ki pomagajo pri seveda padavinah, ker morajo biti temperaturne razlike, da se to dogaja. In to se dogaja zdaj po celem svetu, brez izjeme. Potem se nam bo javila Iviljana, predsednica društva Belis, ki bo pa povedala, kakšna ljubezen mora biti do stvarstva in do stvarnika, če hočemo naše življenje ohraniti in če hočemo živeti človeka vredno življenje. Tukaj naprej imate potem seveda, tako kot že v navadi, razširjeno tale naš program. In jaz bi se tukaj do konca nekako tlele bom pogledal, samo to, da vam nekaj povem, kaj je Ustavno sodišče naredilo, če veste. Aktualna novica, Ustavno sodišče, predsednik Ustavnega sodišča Matej Aceto na mednarodni konferenci United Diversity, The Rule of Law and the Constitutional Diversity. Predsednik Ustavnega sodišča Matej Aceto se 31.8. in 1.9., to se pravi včeraj, v Hagu na Nizozemskem kot vabljeni govornik udeležil mednarodne konference United in Diversity 2, The Rule of Law, in tako kot le piše, združeni v raznolikosti, in sicer vladavina prava in ustavna raznolikost. Zdaj, ki želijo ustavo spreminjati na različne načine, to veste, da je Državni zbor, o tem smo že govorili, predlagal spremembo 3 členov, 60., 61. in 62, oziroma 160. Ne vem točno, zdaj samo da pogledam ustavo, ali je to 60 ali je 161, samo da vidimo. Mislim, to je, evo, Ustavno sodišče 160, 161 in 162. člen, 160. člen pristojnosti Ustavnega sodišča, 161 razveljavitev zakona in 162. člen postopek pred Ustavnim sodiščem. To so 3 členi, ki jih je vlada dala v postopek. Namreč pristojnosti, gledajte, hočejo spremeniti ta člen, da ne bi imelo več Ustavno sodišče absolutne pristojnosti določati, ali je neka kršitev protiustavna, ampak bi o tem odločalo lahko tudi Upravno sodišče ali pa Višje sodišče oziroma katero drugo določeno sodišče. Sami veste, kako je bilo, ko smo med Covidom doživljali stvari, ko so nas silili v razne stvari ljudje, ki niso bili pristojni. Prodajalka za pultom nam je natikala masko, zdravstveno potrdilo je zahteval varnostnik pred vhodom v Špar, v razne veleblagovnice, v šoli so zahtevali ne vem kaj, testiranje in tako, in noben od teh ljudi nima nikakršnih pooblastil, da bi se s tem lahko ukvarjal, ker noben niti nima zdravstvene šole, niti ni zaposlen v Ministrstvu za zdravstvo ali pa v kakršnikoli bolnici in tako naprej. In kadar se začnejo, veste, pristojnosti mešati, to pomeni totalno zmešnjavo. Ne ve se več, kdo pije, kdo je, kdo plača, in tako je zdaj v naši državi. In tle hočejo pristojnosti zdaj tudi tle zmešati z ustavo. Jaz pravim, da ne bom zdaj tukaj preveč govoril, vam povem samo to. Torej, zakoni morajo biti usklajeni z ustavo, nikakor pa ne moremo ustave prilagajati na zakone, zato ker so vsi fovš in so vsi nezakoniti, kar zdaj le počnejo. In želijo nam vzeti ustavo tako, da bi jo naredili nezakonito. Ne more ustava postati zakon, ampak po 153. členu ustave se morajo zakoni uskladiti, zakoni, predpisi, se pravi odloki in vse to uredbe morajo biti v skladu z ustavo. Ustava je pa nedotakljiva, ker je od nas za ljudi, zakoni so pa za državne uslužbence pisani. Zdaj hočejo nam zakone navaditi. Kar se tiče pregledovanja zelene propustnice, kar jaz sem tudi pregledoval, so se sklicevali na zakon, so dobro vedeli, kaj se lahko vpraša. Oni ne smejo vprašati, če si cepljen, ker to mora samo zdravnik, ne smejo vprašati nič. Oni so samo spraševali, mi smo samo skenirali, če je bilo zeleno ali ne. Ne glede, če je bil cepljen ali je prebolel. Tisto ni brigalo. To je v
v sklopu pristojnosti lahko se je vprašalo. Kot poštar lahko ti vpraša osebni Ne moreš, dokument, ne čeprav moreš, ni ne policaj. moreš in ne smeš, ne moreš Ja, in ne vem, smeš, ker si dobro. poštar in ti v osebni telefon nimaš vpogleda, niti ne smeš tega zahtevati, niti zato ne moreš. Tebe so prepričali kot poštarja in ti si mislil, da imaš prav, vendar je to popolnoma v nasprotju v času, da ti nekoga za telefon vprašaš in ga spustiš v pošto, da mu nekaj skeniraš in ga sprašuješ za zdravje. Napačno razmišljaš in to povej naprej upravi vaši pošti. Prav? Okay. Popolnoma narobe. Mene je bližalo samo, da je bila zelena luč. Nobenega zakona ni, ki bi ti dal te pristojnosti, ti si dobil navodila in si mislil, da je v skladu z zakonikom in to, kar se tiče pravil, pa noben zakon ti ne more, če jaz rečem, nimaš me kaj gledati, ker jaz sem prišel pismo dati znamko kupiti, ti boš pa meni zdravje pregledoval, odpade. Prav? V redu? Zaprej mikrofon, čau. Hvala lepa. Ok, super, no fajn, da smo to razčistili zaradi vseh ostalih. Ok, to je, kar se tiče Ustavnega sodišča in gledajte, kaj so naredili, sam toliko, da vam povem. Doktor Matej Aceto je tlele, sam da se pribijem nazaj, govoril o tem, da bi se pač ustava tudi spremenila v tem smislu, ker zdaj ne vejo, ali ob določenih evropskih uredbah upoštevati uredbe ali upoštevati nacionalno ustavo. In tukaj je Društvo za srečno življenje Beliz dalo odziv na vladavino prava in na ustavno raznolikost. To si lahko preberete. In prva stvar je, da se stvari rešujejo lokalno. Ne more nam globalni šef lokalnih zadev reševati zaradi tega, ker prvič prek interneta se to ne da, od nekje daleč. Drugič, ne pozna lokalnih zadev in tretjič, stvari se lahko precej sfižijo, če bi vsi na svetu, v vsaki vasi vsi enako delali ob različnih problemih. Toliko smo tukaj napisali, tole zadevo in vam predlagam, da to tudi preberete.